Kva pravaš? Kjer fitness u Ljubljani je najboljši? Mam te. Kjer fitness u Ljubljani je najboljši? Kje imajo najboljše osebje? Kje so najboljše naprave? To bomo danes skupaj ugotovili. Ocenil bom 4 fitnesse. Bodyfit, Cleverfit, Fitin in pa 4P. Pa da ugotovimo, v kjer ga se najbolj splača iti, kakšne so prednosti, kakšne so slabosti. Proper. Ok, ocenili bomo po 5 kriterijih. Te kriteriji pa so čistoča, naprave, prostor, osebje in pa parking. Na koncu bom pa še povedal 3 prednosti tega fitnessa. Tako da ajde, akcija, pojmo na prvega. Mislim, da to ni fitness. Sem malo napumpan, da bom zgledal malo večji pol v fitnessu. Super, hvala ti. Grobo moški, ajde idemo. Akcija, pičimo. Ok, vse vred za enkrat bo kar cool, kakor mi zgleda je prostor čisto v redu, tako da pičemo malo naprave pogledati. Hudo. Hudo. Ok, 7 TV-ev je. Zakaj je 7 TV-ev? V glavnem folk, če si ne morete prvoščati kakšnega dobrega paketa za TV, Clever Fit, mamate TV-ev, je lahko gledate kar cool hočete. Ok, te vteži zgori, cool, ampak tole od spodi. Hočem začeti set, pa moram prv. Pač ne. Naj bo gor. Simple as that. Kak si ti jak. Thanks, David. Hvala ti. Ti lahko ful freestylaš. Imajo se že štange prav. Good. Ajde, kjer, kaj priporočaš? Kaj najboljši? Meni najboljši. Sam sladko. Ne, zdaj že rekla. Prepozna. Yes. To smo zdaj ti zmedla. Ja ne vem, daj zdaj ti, ne vem. Drugač ni nad sladko. Ful nad sladko, probi, ajde. Hydro massage. Please see the front desk to use the hydro massage. Prijazno osebje je prišlo. Aaaa. Majka je. Živance na plaži, to je to. Majka, res. Kdo bi se spal tukaj? Hvala ti. Ok, tole bo proper. No joke. Veli bo tušečni, kako mi je masila rib. Hrbac. A si za en kamen, škare, papir? Ja. Ok, 3, še zdaj. Hvala ti za prijaznost. Ja, veliko. Hvala tvoja, ne? Super, David, ti si že dal. Vse sem zrihtil. Ok, hvala ti. Lepo se vej. Ok, Clever Fit, done. Fitness je kar nov, tako da je čist, lep, urejen, res, brez besed. Tako da čistoča dobi 9 od 10. Naprave, isto, ker je nov fitness, ne more biti slabe naprave. Edin, uteži mi niso bile všeč, ker so bile tako na tleh, da jih moraš pobirati. To ti v bistvu vzame dodatno energijo, kar, ja, len sem, vem, len sem, pa kaj, pač ne da se mi. Tako da napravi bi dal ceno 8 od 10. Glede osebja, kakor ste videli, je bila največja carica na recepciji, vse mi pomagala, vse pokazala, še natočna mi je zapit, tako da osebje ima 10 od 10. Prostorno je kar, zdaj mi dva sva prišla ob 8 zjutri, tako da ne vem, koliko je kaj folka v bolj poznih urah, a pa popovdne, ampak za zdaj je bilo čisto mirjeno, bi rekel, da podpoprečno folka, sploh za ljubljanski fitness, tako da, če nameravate ob sobotah ob 8 zjutri hodati, this is the gym for you. Glede parkinga, velik placov na desni, velik na levi. Edini problemček je, da je mečkan težko najdeti, moraš v bistvu iti okol, pa pridati tudi spredi. Tako da, jaz pa David sva enkrat valila, v druge sva nama je parata, a celo tretje. Nekitanske. Rekl bi, da so moje 3 najljubše stvari, oziroma 3 prednosti tega fitnessa, palce. Palc imajo res veliko, imaš izbiro, kar ti da proste roke glede tega, kako hočeš trenirati. Tako da to je a big up. Druga prednost je logično. Masaža na plaži, ej, logično, ej, to ga je bengal. Najjače je bilo, res, to pa morate izprobati. Pa še zadnja stvar, ki je vsak fitness more imeti. Prostor, da se na konc počiješ. Spiješ shake, vodo, kakolo, v smislu, ja, kar kol. V glavnem, jaz bi temule fitnessu dal, jaz sploh nisem ocenil parkinga. TikToker tries YouTube, fails. Kje ste folk, danes bom ocenjeval stvari, poza povedati oceno. Pičemo zdaj na drug fitness, mislim, da je na vrsti 4P. Have a comfy chair to sit in. Very proper. Ne bo všeč.
Halo, ko ti gledaš? Še enkrat bom pozval. Še vedno nikoga ne vidim. Mojem common place to sit at na recepcioni doba. Lej, pozdrav. Kako kar jaz vem, ne bi bilo več prostorov. Tam 3 do 4, nekaj taska. Prele mislim, da nečemo bolj freeway. To mi je všeč, da lahko takole premikaš. Dansko ni bed, da si lahko prilagodiš na svojo višino. A res? Ja. Kaj ide? Treniraš, ne? Ja, treniraš. Sej, bro. Možda na sedaj na vent, kaj sem prišel. To je to. Kaj časa že treniraš? 9 let. 9 let? Štejmo. Sam se še ne pozna. Kako ne, ali da se ti pozna, ali ga čem pa. Stari, izgledaš, kot da boš skočil s pedala. To ni naraven gib telesa, te vaje ne dela. A je to neki za meča? Kaj, naprave izgledajo dosti nove, kar mi je všeč, ugledalno je isto dosti. Tako se lahko gledaš, pa lih razmaka je prav med njimi, tako da ta prostor proper, kaj to se danci. Zdaj pa en heavy set. Tole mi je všeč, različni prijemi. Tole je vse za tale let pull down. Proper, tole sem drugač z lesnikom prejšnjic probu, moram reči, da je kar top. Andrej je na sceno prišel, kafico od pol. Kaj što kafico? Čaki, kafa. Franckino je dober. Ok, tukaj pa je že mečko bolj na to varianto, kaj meni všeč. Mi imamo mečko bolj free weights tamle, v zadju pa te naprave, bolj bodybuilding stil. Tako da pojmo prečakirati, če so kakšne hude. Ena izmed najbolj pojemnih stvari v fitnessu je, koliko so težke v teži. Pa da najdemo najbolj težji bambel. Najbolj težji. Moja slovenščina je res the peak of human evolution. 47, ne? A je najtežja? Snemalec, potrdi. Potrdi. Je. Yeah. Kar v redu fitness, I like it. A vaš šla počas? Ne, prva stvar. Koliko lahko benčaš? Zdela je ne... 150! Ne, nisam Miha Isteničaj, ne, nisam še na tem nivoju. Rečva da mi daje lov 130 krata. Ok, gre probat. Ajde, pojma. Ok, imamo 5-ko, 10-ko, 20-ko, 10-ko, 10-ko. Kar je skupi, 130 kil. Podajde, akcija. Kadarkol delaš v fitnessu, pospraviš za sabo. Prav? Smo še nejasno? Ne, ne bom. A prav? Ne, ne bom. Smo še nejasno, ne? Ne, ne bom, pa jasno. Ok, tole mi je full shit za eksplozivnost, za noge, za vse dobro. Ne bi gledal turit. Ne bom te. To me gledaš urit. Zdaj smo v sauni, dame in gospodje. Okay. Pomeni imamo infrardečo, ne? Pa finsko. Hudo. Infrardečo tam. Kako veš, ne? Ful folka me vpraša, kaj bi jaz rekel, da je moj življenjski slogan. In kaj je? Ne bi rekel, da pač mir v duši in spokojnost lahko najdeš le v samoti, kar sem se sam spomnil. Pojmo dalje. Ej, koliko je ura drugač? A koliko je ura? Čaj da pogledam. 2011. Ne, čak, koliko je ura smo vprašali? Ok, čaj da vidim. 15 čez 4? Ne, ko je to? A ja, spole. Koliko je to sploh ura? To je ne, 8 do 3, nekaj tazga. Nekaj tazga. A koliko je ura smo vprašal, čak? Jo. 10.41. Nice. Za kva vprašaš? Ja, ne vem. A bilo samo povedal, koliko je ura? 4 pa, ček. Idemo ga zdaj oceniti. Ok, čistoča. Je bil kar čist fitness, lep, urejen, ampak ne bi pa rekel, da je na nivoju kakor clever fit. To je mogoče, kaj clever fit novejši, vsem. To bom ocenil čistoči 7 od 10. Osebje, top, sva imela pomoč, vse nam je bilo razkazan, super, 9 od 10. Parking je pa šibka točka. Pred samim fitnessom z Davidom nisva mogla parkirati, čeprav je sobota pa ni nekaj velik ljudi, tako da sva mogla ene 100 metrov stran, kjer je pa ful parkiranega placa. Ne vem sicer, od koga le je tole, upam, da vam ne vzamejo avta, če tukaj parkirate, tako da parking bi jaz mogel oceniti 6,5. Ok, naprave, ste videli, nekaj jih imajo novih, nekaj jih imajo mečkan starejši. So načeloma v redu, imaš veliko izbire, toliko izbire tudi na primer v Clever Fitu nisem videl. Šipka točka bi pa spet rekel, da so free weights, pomeni v teži, ki so okrogle. Preveč različnih, niso vse enake, kar na primer večini ljudi ne bo problem, men osebno imam pa full ride, imam iste v teži. Tako da naprave in v teži bi ocenil tam 7.
Glede prostora, top shit. Imaš veliko različnih območij, naprimer, če hočeš bolj s napravami delati, potem in the back imaš bolj bodybuilding stil, tako da to mi je bilo ful všeč. Prostorom bi kar mogel dati tam 9 od 10. Glavne prednosti tega fitnessa bi definitivno rekel, da je sauna, ker je prelepa. Imaš infrardečo in pa... Dve sauni imaš, ful lepe, ful lepo se zavležati zran. Top shit. Druga prednost so vodene vadbe. Ful velik prostor, veliko teži, da si sami naštimate, tako da top shit. Tukaj morajo vodene vadbe res peng. Čeprav sem dal napravam in utežem mečko nižjo ceno, pa moram pohvaliti variacijo istih uteži. Kaj mislim s tem? In imamo tiste ravne štange, sta dejansko dve piramidi bliznima, kar mi je ful všeč. To prvič sem videl to v fitnessu, tako da very good. Ok, zdaj smo zaključili s drugim fitnessom, pa se dobimo z Manco. Bomo posneli en TikTok, potem pa pela Manco in moga snemavca, menedžerja Davida, neki jest. Probably pa taj. Tako da, ajde, pičimo, akcija. Evo ga, dobili smo se z Manco. Ja. Dela mečkom pojemo, mečkom pomalčkamo, potem gremo pa posneti. Pogemo neki posneti za TikTok, en brutalen TikTok, pa pa nazaj na fitnesse. Akcija. Manco, si ready? Sam. To je to. Ajde, manš to. Čakaj, moram izmišljati v pritiskom. Ujte, Mončo! Kaj to trgovino, pa se zadarujete večer. Oh, hvala, hvala. Pazi. Let's go, Čan! Ujel nas je dež, oziroma toča, tako da smo uleteli z Manco v super novo Rudnik. Manca. Kaj? Čaj. Lepo je bad, kuk je bad. Da, neki, pust Manco, ej. Okay. Nasilje nad ženskami ni v redu. Manca is a real one, to je to. Manca, ne smeš, to ne smeš snema, to je... Privat. Sem, da me gleda to. David, spet! Ok, Manca, prosim, pojasni gledalcem, kaj delamo. Andrej probava petke. Nikoli si nisem mislil, da prišel dan, kam jaz zase petki iskam. Ok, ekipa, situacija je sledeča. Manca je šla domov, jaz pa David ga pa Dejana, pad taj. Evo ekipa, pojedla smo pa taj, se napilala z energijo, zdaj pa do fitina. Daj! Če imaš vstop na te naprave, tole ne ti bo go to cardio. Sploh če hočeš zgubiti maščobe, res, tam tole te zmatra. Bože, ne da je. Ok, funkcionalni del, tako, tale naprava je dosti v redu, drugo je pa v bistvu sam kardio tudi, tako da pičemo gor na real shit. Počaki, malo meni izziv zate, pricem. O moj bog. Pricem. Naprava se mi zdi odlična za te kaške preizkušnje in ti kot ekspert preteku boš to zdaj probal. A moram res. Hitrej! Ena funkcija, ki sem jo opazil zdaj prvič v fitinu je, da si lahko naložiš mišice. A, to ti dejansko vaja pokaže. Ok. Nice. Nice, proper. Dobra funkcija? Proper, very nice. Ok, tukaj imamo naprave. Vem, da je to kot en hodnik oblikovan. Ni bad oblika, meni ilih najljubša, no. Že imajo tukaj vse iste, to mi je ful všeč. Spomnite, ko smo bili 4P, ki so bile različne, tukaj bo vsod iste otežije. Proper, moje OCD je zadovoljen. Ok, kakor vidim, imajo dva squat reka, ni bad, nič poseben ga spet. Tu imam nekak feeling, da je tako, vse je poprečno, nič mi ne izstopa. Ne vem, Clever Fit je imel svoje močne točke, tukaj ne najdem še te močne točke, ker bi res rekel, da je lahko, ne vem, fitness zate. Je klopce dosti staromodne, tako da bi bil neki nov fitness, on je to vse obrabljen, tako da sem videl že veliko boljše klopce. Fitin smo zaključili, oceno bom do temle, hočem pa sam pojeti, da tele stopnice preveč opasne, tole drsi, vej to. Celoški se reče, ne celoško. Zdaj pa pičeva še v body fit. Ok, fitin iskreno, mečka sem razočaran. Rekl bi, da je pod povprečen fitness, ampak glede na svojo ceno, ker sploh prej nisem nekako vzel upoštev, je rekel, da se nekako splača. Bom pa vse na ceno. Če sto ni ful urejen,
tako, WC-ji so bili tako, tako, tole čistočo, ni bilo nič, da bi rekel, ja, tole čisto, tako da tole mora biti ena 610. Prostor, tukaj se pa mečkan zatakne. Tis design, da je ta hodnik men iskreno osebno ni toliko všeč. Imam raj, da je tako open space, pa da so pač naprave povsod, ne pa da imaš samo eno ravno linijo. Tako da za prostor, tudi spodi, je bil mečkan bolj open prostor, iskreno 5-10, to bi se lahko veliko bolj nekako organizira. Fant, ki je bil na recepciji, ki je bil ful prijazen, vse je pomagal, čist cool, sem mu rekel, da vas snemala, mu je bil čist cool, tako da top shit, 9-10, nima nobenih pritožb. Parking sva najdla iz prve, je pa res, da ga je mečkan mal. Tole edino je v bistvu ta parkirišče petina, vsaj na tej lokaciji, je za parking mečkan boljška 4P, mečkan slabška Clever Fit, 7,5, mislim, da je to poštena ocena. Pa še naprave, kolikor sem mislil, da bo v fitinu nove naprave, ker ne bi bil prenolen, a nekaj tazga, so bile dejansko dost uporabljene, ker sem mečkan bližji pogledu. Bi rekel, da je to najbolj komercijalen fitness do danes, najbolj usmeren rečemo za general public, s tem, da ločijo ženske in pa moške, pa to še bolj podarjeno. Všeč mi je bilo, da so bile utežila popostavljene, da jih takoj lahko vzigneš, tako da rečemo naprave, da bi dal isto 7,5-10. Overall me je fitness mečkan razočaril, bi pa rekel, da je za poprečnega uporabnika za teh 20 evrov na mesec kar dobra izbira. Pičimo zdaj v Bodyfit, prej v... Ja, kaj bova prej? Noč, direkt v Bodyfit, a ne? Tako je. Tako je, ajde, pičimo še v Bodyfit, zadnji fitness. Lep pozdrav. Zdravo. Mi smo zmenjena z Markotom. Marko, kaj ni? Kul, šla vam mečkan čez fitness, ja. To pa jaz dam na koncu ceno, da smo načno vladanja, čisto to. Tukaj je dansko dosto prijazno, to je nice, open space, bolj za TRX, mogoče je tudi za mode, da nisem ni prepričan. Ta Bodyfit sem nekako vedno bolj dubo vibe, da se tudi v to funkcionalno smer. Sploh osebnih trenerov vem, da imajo nekako največ, vsaj meni je tako znano. Beni, to je za tebe. Ampak Andrej, preden pojdeva dalje, imam nov izziv zate. Kako hitro lahko preveslaš 300 metrov? Gremo tako. Ano, 52 sekund. Nice. Je to dobro? Ne vem. Kar vsak fitness rab, kar na primer fitting ni imel, zasedati se, lepe fotelje, usnje, to je to, I like it. Imamo tudi tukaj mize, velik miz, velik prostora, da se malo posedeš, pa seveda Jameson. Kdo je? Podob. Va, kaj? Či? Zdjo, Jameson, ocenil bom tvoj fitness. Ok. Mislim, da noče. Mislim, da noče. Bomo te pustil. Čau. Tukaj ima nekaj bolj free weight, za ogrevanje pa splošno mislim, da neko gimnastiko. Temno kotu so fitness oziroma kardio naprave, nekaj kar ene par, imaš kolesa, imaš te, kako se neče, ne stairmaster, ja ni, imaš navadne treadmille. Tukaj večinoma za upper body naprave, prav noge, potem vodi 750. Prav, da bi lahko cel telo s tem treniral. Definitivno najboljši del tega fitnessa, takoj po tušu, direkt v sauno. Manjša, taka, rečemo bolj intimna, tako rečemo, kakju, mislim, da je tole infrardeča, tam mi je gospod rekel, da pride še solari, tako da hudo. Dejansko zmeri, koliko je maščobno teleso, zdaj sploh po koroni, da vidimo, kaj je ostal, pa koliko je dejansko mišične mase, plus kje je točno razporejeno, bomo pa vse videli rezultate. Peta na krogec. Tako. Primeš eno ročko, palec na to elipso, drugo enako, mišična masa,
koeficient maščobe, voda v telesu, teža. Bazalni metabolizem, zdaj 2233 kalorij. To bi se rekel, da ima več. Tvoj telo pokuri, če nič ne delaš. Aha, če nič. Če sam ležiš cel dan, pa sam dihaš. Aha, okay. To ti pa pomeni res dejansko zdravje telesa, v bistvu lifestyle, kot je. Za tvojo starost si direkt na sredini, kar je top, vse kar je pod stotko je zdravo. To je pa dejansko maščoba v okolj notranjih organov, to da se vidi, koliko se... Rumena maščoba, ne? Ja, tisto je slava, tisto ne govaj. Evo ga, zadnji fitness padu, body fit. Fitness mi bil kar cool, mečken manjši, kot sem pričakoval. Ma pa definitivno prednost teh vodenih vad. Za vodene vadbe vem, da v body fitu vem, da ponavljam, ampak vem, da so najjače. To vem, pa gremo ocenjevati. Čistoča, jaz bi rekel čist neka poprečna, kakor se za vsak fitness podob, rečemo 7,5-10. Te imamo naprave, naprave so kar cool, mečkan staromodne, nič ni ful izstopal, ni bilo nekih ful velikih minusov, spet mi ni bilo všeč, da so bile te uteži na tleh, drugač pa načeloma cool. Ful je bilo pa v redu, da imajo svoje uteži, like. Ker fitness ima svojo težo. Moram reči 7,5-10 isto. Prostor je mečken manjši fitness, kot sem pričakoval, ampak bila sva ob 6 uri, takrat ne bi bilo največ folka. Koliko je bilo folka, David? 20, če je bilo. Max. 15, še to ne. 10 folka. Tako da, prostora je bilo čist dost, nobena ima nič ni težil. Prostor bi jaz dal ceno, rečemo. Je mejhen, ampak se znajde. 8-10. Parking, ne bom lagal, bi lahko bil posebej v podi. Tole je od Hofra sicer in moram zdaj plačati za parking. Tako da ja, parking bi lahko bi velik boljši, tako da sploh nimajo parkinga, 3-10. Zdaj pa glavna stvar, ki mi je bila najbolj všeč od vseh fitnessov, kar sem jih kadarkoli obiskal, osebje. Gospod Franci, ki mi je pomagal, mi pokazal prostore, si zaslužil vse pohvale. Res mi je potem še dolž čez Total Body Scan, smo naredili te meritve, tako da ful cool od njega, vse pohvale. Osebje prijazno, skrbujoče, down to earth, zelo sem zadovoljen. 10-10. Pa samo še nekaj prejem zaključimo. Vse, kar sem jaz danes povedal, je moje subjektivno mnenje. Jaz sem probal ocenjevati čim bolj objektivno, po mojih meritvah, kar se meni zdi v redu, kar se mi ne zdi. Vsi fitnessi so v redu, niso slabi. Je pa res, da imajo prednosti in slabosti. Ajde, daj. Ajde, čep, ajde, za še dva stavka, trije. Tri, imamo to. Tri, štiri. In to je to, čempi. Upam, da ste uživali v videu. Spustite like, komentar, subscribe, ker definitivno pride še več videov. Če imate kakšno idejo, kar bi radi videli, pa napišite v komentar. Se vidimo.